v teh dneh, ko smo praznovali ali obeležili tudi Svetovni dan invalidov, so tudi moje razmišljanja usmerjena k temu. Namreč velikokrat niti pomislimo, kaj pomeni recimo za gluhoneme, tiste otroke, ki hodijo v osnovno šolo, ali za študente, ko živijo v svetu tišine in ko so odvisni velikokrat od nemih zapisnikov sošolcev in sošolk. Nimajo možnosti tolmača. To je realno življenje, ki se dogaja na tem področju. Ali si predstavljamo občutke slepih, ki recimo ob vsej ponudbi knjig in različnih medijskih dogodkov nimajo v njim razumljivi pisavi, v njim razumljivem jeziku možnosti dostopa do teh informacij. Ali se zavedamo, kaj pomeni za tiste invalide, ki so na vozičkih, vsak najmanjši prak, vsak najmanjši pločnik, ki nima urejenega prehoda. Dajmo se vsi skupaj, vsaj za kakšen dan, za kakšen trenutek, v njihovo vlogo, dajmo se v njihove čevlje, da jih lažje razumemo. 10% je invalidov v Sloveniji, 170 tisoč. Tudi čez 200 tisoč še ostalih sicer kroničnih bolnikov. Torej smo razmeroma vsi skupaj z nekimi omejenimi zmožnostmi, veliko delovne populacije z omejenimi zmožnostmi. In zato je izjemno pomembno prilagoditi sisteme, naše izobraževalne sisteme k temu, da se bodo invalidi lahko najprej izobraževali. Kajti izobraženi bodo potem tudi lažje dobili delovno mesto. Danes namreč marsikateri delodajalec beži od tega, da zaposli invalida. Zaradi tega, ker je seveda treba tudi delo prilagoditi. In v tem primeru se jasno invalidi počutijo izjemno izključeno. Izključenost je pa najhujše, kar lahko doleti človeka. Kajti izključene se počutimo tudi tisti, ki nam načeloma nič ne manjka. Velikokrat se počutimo izključene. Kaj šele invalid? Takrat, ko mu odgovorijo, da ga ne bodo zaposlili, ko mu odgovorijo to iz 20, iz 30 podjetij. In vseeno mora poiskati energijo za naprej. Nekaj pa je vendar tistih, ki se zaprejo sami vase, ki se mogoče nikoli ne odprejo nazaj. Zato imamo v Sloveniji tudi okrog 600 samomorov na leto. Dejstvo je, da smo država z eno izmed najvišjih samomorilnosti. Torej, samo kot družba, kot celota, lahko spremenimo to priložnost, vzamemo to priložnost, da izboljšamo in da izboljšujemo pogoje za invalide. Da tudi politika, tako na nacionalnem, kakor tudi seveda na evropskem in globalnem, nenehno aktivno razmišlja o tem vprašanju in seveda tudi prilagaja zakonodajo, ki je za to potrebna.